podobnega ravnanja po drugem odstavku 192. člena zakona o kazenskem postopku. Kaj je nedvomno dokazano, da ste to kaznivo dejanje storili in se vam tudi očitajo, da sami sedaj zaprete v obsodbe. Sodišče je zaključilo, da ste se zavedali vse znakov očitanih kaznivih dejanj, prav tako pa tudi prepovedanih posledic, ki so nastale s storitvijo teh dejanj. V te posledice ste privolili s tem, ko ste na zahrten način in iz koristoljubnosti in iz kostnih nagibov umorili svojo zmure zato spopatne pomoč Lešnje, pri tem ste odšli na drugo hišno številko preko ceste, kjer ste tako na enak način kot primorci še umorili svojo bivšo tašče Jožka Lešnje in tašča Branimira Lešnjega. Njijo pa ste umorili v priču takrat svojega 40. otroka in ste tako zopet njega surovo ravnali. Pri očitanju kaznivih dejanjih umora gre za najhujše kaznivo dejanje z nepopravljivimi posledicami in posegom v ustavno temeljno človekovo pravico. Torej v nedotakljivost človekovega življenja, ki pa ste ga vzeli trem osebam, kot ste sami na zadnji glavni obravnavi tik pred. Vse ostanki spovedali, da trem nedolžnim osebam. Sodišče pri določitvi kazni za vsako kaznivo dejanje posebej in na to skupaj izreklo enotno kazen, pri tem pa je poštevalo samo težo kaznivih dejanj, ki so bila storjena v enem historičnem dogodku, saj so vsa kazniva dejanja med seboj povezana in zaokrožena v eno celoto. Nadalje tudi je poštevalo intenziteto vaših napadov na posamezne žrtve, v krutosti in v vaše skrajnosti in neomajne odločnosti. Da ste bili nedvomno odločeni, da to storite, kaže tudi to, da ste se predtem, ko ste že umorili Mojco, šli v drugo oddaljenejšo hišo in preko ceste, ste se niste ustavili, ampak ste kljub temu izvršili.